Vladni podcast GoSee. Dober dan, gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Pred vami je 10. epizoda vladnega podcasta GoSee, ki ga pripravlja Urad Vlade za komuniciranje. Moje ime je Petra Bezjak Cirman, podcast pa lahko spremljate kjerkoli poslušate podcaste in se nanj naročite. Današnjega gosta ni treba posebej predstavljati, saj je poznan po vsej Sloveniji. Leta 2020 med epidemijo COVID-19 je bil na Valu 202 izbran za ime leta, po avgustovskih poplavah lani pa je bil tudi med delovimi osebnostmi za ime leta 2023. Z nami je Srečko Šestan. Dober dan. Dober dan. Srečko, nosite srečno ime. Kako vam to pomaga pri poklicu? No, jaz upam, da mi nič ne pomaga, odnosno mi ne more nič pomagati, ampak ime, ki ga nosim, je pač nosilec sreče. Sam sem se na to ime težko privadil, bom rekel, kot otrok, nekako mi ni bilo, ali pa mi je bilo nerazumljivo, Srečko, vsi drugi so imeli drugačna imena, ampak na koncu, ko sem pa prišel na faks in nas je bilo 7 Srečkov, v prvem letniku sem bil pa presenečen in takrat sem pa videl, da ni tako redko ime, kot sem ga jaz v domačem okolju doživljal. Se vas je v tem času prijel kakšen vzdevek? Da so vas ločili od ostalih 7? Tam na fakulteti smo imeli kakšne vzdevke, ampak verjemte, da sem pozabil, ne vem. Imeli pa smo neke vzdevke. Morda ne vsi, ampak nekateri. To vas sprašujem zaradi lanskoletne v bistvu tragedije, če lahko rečemo, najobsežnejših poplav, kar jih pomnimo v Sloveniji, ampak hkrati na eni strani smo imeli srečo, saj ni bilo nobene smrtne žrtve. Zakaj je bilo tako? No, moram morda popraviti, nekako štejejo noter, saj naši MNZ-jevci 3 smrtne žrtve v te poplave. Jaz nisem še zasledil, da bi bilo dokazano, da je to res neposredno zaradi tega, ampak kljub temu je ta številka relativno majhna. Predvsem, če primerjamo to z podobnimi poplavami, ki so bili pred 2 leti v Nemčiji, pa v Grčiji, kjer so imeli veliko večje številke. No, jaz to pripisujem tudi temu, da smo že kar vsaj 15 let, bom temu rekel tako, organizirani oziroma dogovorjeni na način, da ARSO, ko razglasi rdeče opozorilo, skliče tiskovno konferenco, na kateri je tudi prisoten poveljnik civilne zaščite ali pa kdo drug iz civilne zaščite, če je potrebno, in pa seveda vsi tisti, ki pri tem sodelujejo, vodarji, geologi in podobno, in na teh konferencah javnost preko medijev seveda obvestimo, kaj se pripravlja, na kaj bodo pozorni, damo tudi nekako navodila in jaz sem tokrat prepričan, da je naš narod, naši prebivalci ta navodila vzeli zelo resno in so se tudi temu primerno obnašali. In to je sigurno rezultat, ki je pripeljal do tega, da smo imeli, kot sem prej rekel, relativno malo smrtnih žrtev, seveda želja zmeraj nič, ampak kljub temu zelo velik uspeh tudi naših ljudi in tudi vseh nas, ki na tem področju delamo. Če se vrnemo na lanski avgust, kdaj točno ste se zavedali, da bo tako hudo? Kdaj ste se odločili, da razglasite državni načrt? Ali so vas napotili na to, ko ste zdaj omenili na ARSU? Kaj je tisto, kar je prevladalo? No, ARSO je napovedal to že, mislim, da je bilo 30. julija ali pa 1. avgusta, 31. julija ali 1. avgusta, tudi takrat smo imeli že prvo tiskovko na ARSU. Seveda smo vsi pričakovali, bomo rekel, dogodek, tak pomemben dogodek, seveda pa nobeden ni računal na tako hude posledice. Tako da vse tiste aktivnosti, ki smo jih peljali do tega dogodka, so bile usmerjene v to, da bo treba biti zelo, zelo pozoren in tudi ljudi smo pripravljali na to. Sam sem pa načrt aktiviral takoj, ko se je dogodek zgodil, mislim, da je bilo to 4. ura, 5. ura zjutraj, 4. avgusta, še prej, ko sem od doma šel v službo, tako da so bili obveščeni vsi, ki so deležniki tega načrta iz centra za obveščanje že takoj. In seveda reševalne akcije so stekle pa še praktično lokalno tudi prej. Tako da ta postopek je utečen, seveda pri državnem načrtu se pojavijo neke drugi, bom rekel, zakonitosti. Takrat je država tista, ki pokriva vse stroške in takrat lahko tudi pomagamo iz drugih neprizadetih območij na prizadeta območja in seveda te neposredne stroške pokrije potem država tem predvsem
s prostovoljcem, ki so seveda, govorim struktur civilne zaščite oziroma zaščite in reševanja. Ne mislim tukaj na vse ostale prostovoljce, ki se potem vključijo noter. Tako da je to pomemben akt, ta razglasitev državnega načrta, ki, bom rekel, pomaga, da se stvari hitrejše in boljše odvijajo. Torej 4. avgusta se tudi sklicali štab. To vemo mi, ki smo zraven, kaj to pomeni, ampak za tiste, ki nas poslušajo ali zdaj gledajo, nimajo pojma, kako to poteka, kaj to pomeni sklicati štab, kdo daje povelje, kako sploh odreagirati v takšni katastrofi, za katero roko na srce nihče ni vedel, kakšna bo, ne? Ker nas smo še vsi spremljali, kako visoko so narasle vode. Ja, res je. Tukaj glavno težavo seveda niso samo narasle vode, ampak glavna težava so povzročili hudourniki tukaj v tem primeru, zato ker so bile te ogromne količine vode v gozdnatih predelih, ki se pa seveda stekajo v vodotoke. No in sklic štaba, ponavadi jaz temu rečem v operativni sestavi, ker zdi se mi neracionalno, da bi ob dogodku, kot je recimo poplava, sklical celoten štab, ki šteje okrog 20 ljudi. Zakaj bi jaz tam imel nekoga iz jedrske varnosti, če ga ne potrebujem in obremenjujem, in zato seveda skličem ponavadi štab v operativni sestavi, ker so vsi tisti, ki presojam, da mi bodo lahko pri tem pomagali. Od Ukoma, kamor zdaj sediva, pa do zdravja, do Slovenske vojske, do gasilcev, do vse koga. Vse tisti, ki so seveda po načrtu prvi, tisti posredovalci, in potem seveda glede na informacije, ki jih dobimo s terena, in pa glede na že morebitna zaprosila občine ali pa regij, potem seveda odreagiramo čim hitreje, da lahko pomagamo tudi z tistimi resursi, ki jih imamo na razpolago na državni ravni, pa tudi z mednarodno pomočjo. Tudi na regijski v bistvu so bili organizirani štabi, ne? Vi ste jim izdajali, kako se temu reče, ukaze? No, jaz ne rad rečem ukaze, ampak to so ukrepi, praktično regijski načrt se aktivira avtomatično, če je aktiviran državni načrt, in občinski načrti, tam seveda, kamor so prizadete občine. Če pa ni aktiviran državni načrt, se pa lahko aktivirajo regijski tudi po posameznih regijah brez državnega načrta, ampak za aktiviranje državnega načrta se avtomatično aktivirajo vsi načrti. Tako da je sistem potem v celoti, bom rekel, dvignjen na stopnjo odzivnosti, razen tistih lokalnih območjih, kjer temu ni potrebno, odnosno ni potrebne. Tista pa lahko seveda potem pomagajo, kot sem že prej rekel, na druge načine. Jaz se spomnim, kaj vse je bilo v bistvu v igri takrat. Avtocesta zaprta, kam zdaj s tistimi ljudmi, ki so ostali na avtocesti, turistična naselja oziroma kampi, kjer so bili tujci. Kako ste vse to obvladovali? No, sprem, tukaj velika pomoč ali pa velika plus vsega skupaj je to, da imamo mi to tudi regijsko organizirano na 13 regijah. En handicap, ki ga vsi skupaj imamo po moji oceni, je veliko število občin, ker zelo veliko ali pa preveč občin je takšnih, ki seveda niso sposobne obvladovati takšnega dogodka v svojem okolju, in seveda tam nastanejo potem težave. Ampak imamo pa veliko občin, ki to obvladujejo, in tudi to, kot ste omenila, avtocesta, kampi, vse te stvari so bile že par dni, kot sem prej omenil, 31. oziroma 1. avgusta, najavljene, opozorjene. Ampak vsi niso poslušali, jaz se prav spomnim, da ste imeli eno ostro izjavo. Tako, to je malo žalostno, da upravljavci ali pa lastniki, ali ne vem kaj, kampov so čakali do zadnjega trenutka. In potem smo imeli seveda veliko težav tisti prvi dan, vsi se bomo spomnili izjemne akcije Slovenske policije in Slovenske vojske z 6 helikopterji reševanja iz raznih objektov, od dreves do streh do ne vem čega. Vsega tega bi bilo bistveno manj, če bi ti, katerim so bila namenjena vsa ta opozorila, prej sem pohvalil prebivalce, morda bi pa treba pograjati kakšne upravljavce ali pa lastnike, če bi pravočasno odreagirali. Seveda pa imajo tudi oni kakšno, bom rekel, izgovor, nihče ni pričakoval resnično takega efekta oziroma takih škodnih in drugih potencialov, kot so se zgodili takrat. To so bile, rečemo, 500-letne vode, mi smo imeli pa vse pripravljeno za 100-letne vode. Recimo, to so zdaj že ena taka, bom rekel, pojmovanja, ki so malo že zastarela, ker se težko je zdaj razumeti običajnim ljudem, da so 100-letne vode vsako drugo leto, tako da bomo verjetno mogli vsi skupaj stroka predvsem razmišljati, kako to v bodočnosti poimenovati, da bo malo bolj razumljivo. Se pa bojim, da bo teh dogodkov
vedno več ali pa podobnih. Upam pa, da tako hudega ne bo še dolgo. Spomnim se recimo tudi takega kritičnega trenutka odrezane vasi, odrezana Črna na Koroškem in potem Veselje, ko se je vojski uspelo prebiti do prebivalcev, niso delovali telefonske linije. Ste vi mirno spali, ste sploh kaj spali? No, kaj malega sem spal, seveda je treba priznati, brez spanja ne gre, ampak tu so par ur na dan. Recimo, je pa res, da te odrezanih naselij je bilo veliko. Seveda so bile od primera do primera so bile stvari različne. Brez povezav pa seveda je ostalo predvsem zaradi teh spremljanja, teh padavin tudi z vetrom in močnim vetrom, ki je ruval drevesa, ki je metal dol električno napeljavo in podobne stvari. Tako da so bile različne aktivnosti, Črno ste omenila, bilo je še veliko drugih, ampak nekatere so bile bolj potencirane, kot je bila Črna, recimo, pa ni nič narobe. Tako da jaz verjamem, da smo takrat vsi skupaj naredili veliko delo, da smo te stvari čim prej postavili v situacijo, da so vsaj dobili informacije, da so vedeli točno, kaj se dogaja, da so dobili vse tiste najnujnejše stvari, ki so jih potrebovali. Tako da jaz ocenjujem, da je delovalo vse skupaj dobro in tudi, ko smo poročilo poslali na vlado, se je vlada seznanila z njim in tudi seveda dobili vse pohvale, tudi prej, takoj po ujmi, no. Pa ne samo iz strani vlade, ampak tudi iz strani drugih držav, iz strani medijev, iz strani ljudi na koncu. Tako da jaz verjamem, da sistem deluje dobro, seveda pa je zmeraj najde še, kaj bi se dalo drugače, kaj bi se dalo lepše, kaj bi se dalo z manj stroškov in podobne stvari. Ampak smo bili nam pripravljeni, se na take reči v civilni zaščiti pripravljate z raznimi vajami. Ja, to je res. Na črte, ki jih imamo, na nesreče, ki jih imamo in jih obladujemo in se pripravljamo tudi z vajami, tudi z drugimi stvarmi, tako teoretičnimi kot praktičnimi in pa s katerimi imamo tudi nekaj izkušenj. Nažalost, s poplavami imamo že veliko izkušenj. Res je pa, da ta poplava ali pa ta dogodek, ki je bil zdaj, ni bil prvi, to moramo vedeti. Podoben dogodek je bil v bolj omejenem obsegu Železniki, pa Gorenja vas Poljane, 2007 pa 2014, da je bil to so bile neke ekstremne poplave, ker na klasične poplave imamo veliko stvari, ki jih lahko naredimo predčasno ali pa bom rekel v tistem času, ki jih imamo na razpolago, medtem ko tukaj na razpolago skoraj ni nobenega časa. Tukaj so minute, v minuti pa vemo, da ne moreš na terenu skoraj nič narediti. Lahko se umakneš in ljudje so se te umaknili in so, bom rekel, zavarovali svoje življenja, vse drugo je pa težko. Če me spomin ne vara, smo imeli zelo dolgo za ta primer poplav aktiviran državni načrt. Rekordno dolgo? Ja, za poplave rekordno dolgo, ja. Bil je aktiviran od 4., če se ne motim, do 30., pomeni 26 dni. Tako dolgo za poplave nismo še nikoli imeli smo ga pa aktiviranega takrat za žled, sicer drugi načrt, ker za žled ga nismo imeli, pa za migracije tudi določene dele načrtov, drugih načrtov, no, ker migracije itak niso naravna nesreča, ampak smo uporabljali pa ukrepe iz ostalih načrtov, kar nam seveda tudi zakonodaja omogoča. Že takrat, takoj na začetku, ko so bile znane razsežnosti poplav, ste predsedniku vlade rekli, da bi trajala obnova tega 10 let. Kako ste to izračunali? No, seveda nisem šel računati, ker to je nemogoče izračunati, ampak na osnovi izkušenj, predvsem izkušnje iz potresa v Bovcu 2004, ker obnova še danes ni popolnoma zaključena, se mi je zdelo, bom rekel, primerno obdobje, ki sem ga kar tako med pogovorom rekel 10 let. Upam, da temu ne bo tako, da se bo čim prej to zaključilo, ker treba je vedeti, da je tukaj ogromno postopkov in pa tudi ogromno dela, za katere je treba imeti veliko resursov, tako tehničnih, strokovnih, kot tudi fizičnih za izvajanje vsega tega. In zato sem jaz eno tako oceno dal kar tako čez palec, da 10, če bo manj in če bo veliko manj, bom jaz prvi, ki bom zelo zadovoljen, pa verjetno vsi tudi ostali prebivalci, ki so prizadeti, pa verjetno najbolj. Povsem razumljivo je, da tisti, ki so bili prizadeti, pričakujejo rešitve čim prej, takoj. Zdaj se je malce zavleklo, ker so strokovnjaki, to, kar sva že prej govorila, naredili načrte na 500-letne vode. Verjetno je to razumljivo, da smo morali vse to spremeniti in da je to podaljšalo postopek trenutni. Ja, absolutno, seveda. Jaz mislim, da ljudje to tudi razumejo.
seveda je treba njih tudi razumeti, da nimajo svojih domov, da so ostali brez njih, da so, utrpeli škodo, nekateri zelo veliko, nekateri malo manjšo. Jaz mislim, da z ustrezno komunikacijo je treba tudi tem ljudem počasi povedati, kaj, kako, in pa seveda načrt za naprej. Jaz mislim, da ljudje, če bodo videli, da bodo imeli nekaj v rokah, ki bo, prijemljivo, da bodo potem tudi s tem zadovoljni in bodo lažje počakali tisto končno rešitev. Tako da seveda je tukaj težav veliko, jaz se tega zavedam, tudi ker iz nekih izkušenj, ki jih imamo, od samih postopkov do vsega skupaj je stvar zelo zapletena, tukaj je pa seveda toliko bolj, kot ste rekla sama, računali to še na 500-letne vode, kar je prav, ker če se nam bo drugič zgodilo nekaj podobnega, bo takoj kriva sanacija. In jaz upam in verjamem, da bo ta sanacija, ko bo končana, pripomogla k temu, da takšnih ali pa niti podobnih posledic po takih ujmah ne bomo imeli nikoli več. Bova še ostala malce pri ljudeh, tudi pri ljudeh, ki so pomagali. Izkazali smo veliko solidarnost in tega Slovencem nikoli ne zmanjka. Celo toliko, da smo morali zaustavljati vse tiste, ki so se želeli v posebno aplikacijo prijaviti, da bi želeli pomagati. Takrat je verjetno tem, ki so bili prizadeti, ta pomoč veliko pomenila. Vem, da smo se pogovarjali s psihologinjo, ki je rekla, da jim samo, kava pa pogovor že dovolj pomeni, da se jih pomiri v tistih prvih trenutkih. Kako ste vi videli ta množičen odziv Slovencev in Slovenk? Ta množičen odziv, če se ga spomnimo tudi leta nazaj pri teh velikih stvareh, tudi pri manjših, ampak pri teh velikih, od žleda, pa požara, Kras in podobnih stvari, seveda je razumljiv. In jaz mislim, da je to v našem narodu. Je pa, kot ste sama rekla, to obremenitev predvsem za nas, ki ta, dela na lokacijah vodimo. Ker če prostovoljca vzamemo v svoje okrilje, potem smo za njega odgovorni. In seveda je prevelika masa prostovoljcev, ki večinoma ali pa načeloma niso usposobljeni za vsako delo, seveda za nekatera dela ga lahko uporabimo, je potem odgovornost še večja na nas, ki to vodimo, ker če se temu prostovoljcu kaj zgodi, če se poškoduje, Bog ne daj, da še umre, potem je to naša odgovornost in seveda tega si mi ne smemo privoščiti, zato smo tudi zelo apelirali in poudarjali, naj se vsi prijavljajo preko aplikacije, kot ste rekla, ker veliko prostovoljcev je šlo direktno, brez nič, ali pa so se načeloma dogovorili z občino. Občine pa, kot sem prej rekel, nekatere v taki situaciji ne obvladujejo oziroma ne morejo obvladovati stvari in je prišlo na terenu do velikega števila prostovoljcev, kar pa ne pomeni nič dobrega. Tako da v tem smislu smo bili mi prisiljeni, seveda tisti vikend, če se spomnimo, ko je bil tudi tisti solidarnostni ponedeljek, to maso nekako omejiti, da smo lahko ustrezno razporejali in dodeljevali delo tem prostovoljcem. To nam je tudi uspelo po idejah, ki smo jih dobili na štabu in pa potem po teh izvajanjih, ki jih je policija na kontrolnih točkah izvajala in preusmerjala te ljudi na take lokacije, ker je bilo pa teh prostovoljcev bistveno manj. Jaz se spomnim, da so bile tudi takrat velike debate o tem, da ni dobro, da kar vse donirajo, kar imajo doma, da treba izbirati, kaj potrebujemo, zato je bilo tudi potem v tej aplikaciji na voljo, da izbereš tisto, kar bi dal. In takrat so bile primerjave s potresom na Hrvaškem v Petrini, kjer so menda tone nekega neuporabnega materiala celo zažigali, če sem si prav zapomnila. Tudi tukaj vam je uspelo, da ste omejili, da ni bilo kar vse poprek donirano, kar se morda ni potrebovalo v tisti trenutek. Nekaj stvari je bilo, to je treba priznati, takih, ki so bile neuporabne, ampak pač to se treba vzeti v zakup. Večina stvari, ki smo jih pa dobili kot donacije oziroma kot pomoč in so še skozi aplikacijo, ravno zato, kot ste rekla, ker smo noter naredili šifrant teh stvari, so bile potem seveda ustrezno razdeljene, ustrezno uporabljene, tako da se niso metale na kup, kar je nesmisel, ampak da so bile resnično uporabljene v velikem obsegu. Tako da jaz še enkrat tudi tukaj, tudi če je skoraj leto po poplavah, še enkrat hvala vsem tistim, ki so se izkazali s tem, da so pomagali na katerikoli način, ali s fizično pomočjo, ali z sredstvi finančnimi, ali pa z materialnimi.
Ste na koncu naredili kakšno evalvacijo? Kaj je šlo v redu, kaj ne, kaj izboljšati? Ja, sem omenil že prej poročilo na vlado, na tem poročilu so zaključki, v tem poročilu so predlogi za izboljšave, v tem poročilu so tudi seveda nekatere negativne stvari, ki smo jih opazili in jih imeli. Tako da to poročilo je dobro, da si pogledajo vsi tisti, ki jih seveda stvari zanimajo. In jaz upam, da bomo čim več tistih predlogov, ki so zapisani na koncu kot izboljšave, tudi izvedli v naslednjem obdobju. Tako da bomo za drugi primer še bolj, bom rekel, ali pa ustrezneje pripravljeni. Upam, da bo tega čim manj. Tudi jaz. Mineva 12 let, odkar ste bili imenovani za poveljnika civilne zaščite, in v tem obdobju je bil 16-krat aktiviran državni načrt. Se pravi, ni bil aktiviran kar tako, vi ste ga aktivirali. Kdaj je bilo najtežje? Katera preizkušnja? No, tako bom rekel, seveda, teh 12 let je kar veliko stvari bilo takih velikih, morda ne bo škodilo, da jih samo par navedem. Od tiste Drave v letu 2012, če se spomnite, ko smo rekli, da so nam Avstrijci zakuhali tisto Dravo, pa do 2014 žled, pa do 2015-2016 migracije, na koncu pa COVID 2020, 2021, 2019 je začel. No, jaz bom tako ocenil in to sem že večkrat ocenil, da največja stres ali pa bom rekel največja težava je bil seveda v tej državi COVID. In to zato, ker na njega enostavno nihče ni bil pripravljen, niti najmanj. Tako da tudi dela, ki smo jih mi kot civilna zaščita ali pa kot sistem zaščitne reševanja izvajali, smo jih izvajali na pobudo, na lastno pobudo. Vlada nam je s sklepom, katerega avtor sem bil jaz, zraven še dveh pravnikov, naložila, ker jaz sem sam takrat ocenil in vsi so mi potem pritrdili, da nihče drug niti ni sposoben tega izvajati. Mislim tukaj seveda na skladiščenje, razdeljevanje zaščitnih sredstev, na koncu tudi cepiv in vseh podobnih stvari. Tako da tukaj, čeprav nismo imeli načrta, ker ste omenila 16-krat aktivirane načrte, ampak v takih situacijah, ko nimamo načrta direktnega, tukaj smo ga imeli za, bom rekel, epidemijo, ampak tukaj smo imeli pa še eno za nas in pa za mene osebno eno olajševalno okoliščino, ker je zakon o nalezljivih boleznih to nalogo dodelil Ministrstvu za zdravje, potem pa vladi, ker se je zakon popravil. Tako da nismo teh aktivnosti mi vodili kot civilna zaščita. Čeprav je epidemija po definiciji našega zakona druga nesreča. Tako da jaz mislim, da je bil ta, če smem temu reči, dogodek, čeprav ni bil dogodek, je bila ena velika havarija, najtežje za vse nas v tej državi, od vlade do tudi naših struktur. Tako da je pa tudi dejstvo, da smo ga izpeljali po moje zelo dobro, solidno, in za bodoče, ko smo potem še v procesu samem te epidemije tudi načrt državni spremenili na tak način, da smo potem na koncu po njemu delovali in tudi daje podlage vsem resorjem, da imajo tudi trenutno zdaj in bodoče na zalogi določeno potrebno število teh zaščitnih sredstev. Jaz upam, da se kaj takega ne bo ponovilo, ampak če bi se slučajno kaj takega ponovilo, sem prepričan, da smo veliko bolj pripravljeni in na ustreznejši odziv, kot je bil takrat, ker zaščitnih sredstev v raznih bolnišnicah za tisto, bom rekel, normalno rabo, pa pri nas v državnih in blagovnih rezervah za sile za zaščitno reševanje in pomoč nismo imeli nikjer. Kako delujete z ljudmi? Vi ste poveljnik, že samo ime, poveljujete, veliko pove, upravljate z več ljudmi. Kakšna je vaša vloga? Verjetno brez predanih sodelavcev ali pa takšnih, ki vam zaupajo, ne bi mogli svojega dela tako dobro upravljati? No, absolutno. Jaz zmeraj rečem tako, da jaz sem pač eden, sem poveljnik že 12 let, kot ste prej rekla, včeraj je bilo v uradnem listu pred 12 leti, bom rekel, to objavljeno. Drugače pa brez sodelavcev in brez ne samo sodelavcev, brez vseh teh struktur, ki jih imamo v zaščiti in reševanju, v katerih sodeluje 60 plus tisoč, predvsem prostovoljcev, ker poklicnih struktur nas je zelo malo. Tukaj v te poklicne strukture sodi tam tistih 1000 gasilcev, recimo 1800 reševalcev NMP, pa nekaj, ki nas je zaposlenih na zaščiti in reševanju v tej državi, pa nas ni 500 vseh skupaj. Tako da tukaj je bistven pomen je ta prostovoljski del z
na čelu z gasilci, ki so najbolj masovni, pa tudi vsi ostali, ki imajo tudi pomembno vlogo. No, imamo tudi nekaj dolžnostnih sil, katere pa je treba malo reorganizirati in to je v procesu. Jaz ocenjujem, da malo predolgo traja, ampak upam, da bomo tu počasi zaključili. Tako da v tem smislu je seveda ta razdelitev nalog in pa poznavanje, kaj kdo, bom rekel, kaj je čigava naloga in komu je kdo odgovoren, je zelo pomembno. In to se naučimo, če ne drugače, pri procesu načrtovanja. Ne pri načrtu kot papirju, ampak pri procesu, ki traja seveda lahko različno. Pri državnih načrtih je malo daljši, pri nižjih načrtih je malo krajši, ampak pri procesu se vsi deležniki spoznajo, točno vejo, kakšni so odnosi med njimi, kakšni so postopki in podobne stvari. In to je zelo pomembno in tudi skozi proces usposabljanja vse to učimo, tudi sam osebno, čim večkrat grem na predavanje, predavam našim pripadnikom štabov, od občinskih do regijskih štabov. Tako da se jih čim bolj enoznačno usposobi, da so potem te relacije in komunikacije čim enostavnejše in hitrejše in razumljive. Vzgajate torej naslednike in se ni bati za nas sistem civilne zaščite. Jaz govorim tako, da če bomo to obdržali, kot imamo, pa ta prostovoljstvo na tem nivoju, potem 100 let najmanj nimamo nobenih težav. Omenila sem zaupanje. Tudi zato, ker pa ste, ko se zgodijo nesreče, recimo temu medijska zvezda. Takrat ni samo, da vam zaupajo sodelavci, ampak vam mora tudi javnost, da vam verjamejo. Kako se počutite v tej vlogi, ko morate kot komunikator sporočiti javnosti, recimo temu, ne najboljše novice? No, včasih je seveda težko, ampak meni ta komunikacija ni težka. Jaz vem, da s to komunikacijo veliko pripomorem, da bodo ljudje mirnejši, da bodo ljudje pravilno odreagirali, da bodo tudi naši ljudje, tisti, ki so v sistemu, razumeli, zakaj gre. In jaz tukaj ne čutim nobenega pritiska in tu je moja dolžnost, ki jo jemljem kot samoumevno. In če mi to uspeva, kot ste sama rekla, potem je to še toliko boljše. Vam uspeva, rezultati recimo zelo ali skoraj nič smrtnih žrtev pri poplavah, letos še nagrada, priznanje Primus za vaše komuniciranje, tako da jaz mislim, da vam uspeva, poleg tistih 2 nagrad, ki sem jih že na začetku omenila. Ja, no, se verjam, vse te nagrade so nagrade meni osebno, ampak jaz mislim, da za temi nagradami, kot sem prej rekel, stoji ta masa ljudi, 60 plus tisoč ljudi, ki vsak prinese en kamenček v mozaik. Tako da jaz tudi njem iskrena hvala. Nekaj sva že omenila o sistemu civilne zaščite v Sloveniji. Res je dober, sploh zdaj recimo, ko smo videli, meni so to navadni ljudje, ki sem se srečevala z njimi, ne te iz poklicnih sfer, pripovedovali, da niso mogli verjeti, kako smo uspeli umakniti v hotel množice turistov in tistih, ki so čakali na avtocesti in dostaviti hrano nemudoma. Res deluje. Ampak ali so morda potrebne še kakšne izboljšave? No, za izboljšave je zmeraj prostora. Tako da, kot sem prej rekel, veliko občin je takšnih, ki občina seveda je temelj tega sistema. In veliko občin je organiziranih v nulo, bom tako rekel, in so sposobne marsikaj narediti. Tudi v tem primeru. To je bila občina Zagorje, če se ne motim, Trbovlje, ko so nastanili te turiste iz avtoceste, vrhunsko, resnično vrhunsko, seveda to vsaka občina ne bi zmogla. In še veste kaj, naslednji dan so imeli vsi zajtrk na mizi. Vse, absolutno. Urejeno v nulo vse in tudi potreba je pohvaliti tudi reči so v Savinji, pa tudi, ne vem, marsikatero drugo občino. Kljub vsem tistih težavam, ki so jih imeli, smo v Rečici recimo imeli štab, odnosno bazo za vse te mednarodne sile, naredili tam kamp v tisti osnovni šoli, vse je funkcioniralo v nulo. Tako da v tem smislu seveda so ti postopki definirani do neke mere je improvizacija, ampak pri tolikomu številu ljudi, ki radi pomagajo, radi to počnejo in nekateri so strokovnjaki, ki jih je treba tudi izkoristiti in jaz mislim, da jih izkoristimo v takem primeru, da se te stvari resnično naredijo na enem solidnem nivoju. Kaj je vzrok tega? Sistematično delo zadnjih let? Ne gre samo za zadnje leta. Jaz mislim, da je ta sistem postavljen zelo na dobrih temeljih oziroma je zelo dobro postavljen. Ta sistem se je postavil leta 1994 z zakonom o varstvu pred naravnimi nesrečami
in ločitvijo, bom rekel, obrambe in zaščite. Zakon o obrambi in zaščiti je bil predhodnik tega, potem se pa nastala ta zakon, ki sem ga jaz omenil, naš, pa zakon o obrambi. Prej je bila civilna zaščita predvsem, bom rekel, pozicionirana za vojno stanje. Potem so pa naši predhodniki ugotovili, da naravne nesreče pa niso samo vojno stanje, ampak je še kaj drugega in te nesreče so se pojavljali in so ta sistem, bom rekel, prenovili. Šli so pogledati kar nekaj evropskih držav, kjer imajo to dobro urejeno, zdaj pa mislim, da smo večino teh držav prehiteli. Kar se tiče urejenosti, kar se tiče samega funkcioniranja, da ne govorim pa o tem, kako je sistem strukturiran. Kot sem prej omenil, prostovoljci, ki so jedro tega sistema, tega v Evropi ni. In jaz mislim, da smo lahko ponosni na to in kot sem prej omenil, če bomo to držali tako, kot držimo zdaj, da bo to še najmanj 100 in več let lahko trajalo. Zahvala tudi prostovoljcem. Absolutno. Tole bi še želela vprašati, to je bila naravna katastrofa, sklepamo, da zaradi globalnih sprememb. Veliko pa bi tudi bilo slabega narejenega, sva se prej pogovarjala, če bi prišlo do potresa. Tudi nanj se veliko pripravljate, ste dejali? No, ja, gledajte, na potres, nažalost, edina, ko bi temu rekel, funkcionalna priprava ali pa funkcionalni ukrep je potresno odporni objekti. To pa nažalost v tej državi je veliko objektov, ki to niso in to so velika grožnja. Velika grožnja poškodbam, velika grožnja tudi smrtnim žrtvam. In jaz upam, da se bomo vsi skupaj čim prej zavedli, da je treba te objekte ali sanirati ali pa enostavno porušiti in zgraditi na novo. Ker ko smo začeli z to raziskovalno nalogo Potroh, tudi prek smo se pogovarjala, ki smo jo začeli na pobudo mestne občine Ljubljana oziroma nekih njihovih že začetkov, je stroka ugotovila, kakšno je stanje posameznih objektov v posameznih občinah, ki so želeli sodelovati v tem procesu. In to ni razveseljujoče, zato je seveda tukaj moje upanje, pa ne samo moje, da bomo se enkrat začeli tudi o tem pogovarjati in iskati rešitve. Imamo mogoče lokacije po Sloveniji, ki so najbolj obremenjene? Najbolj kritična je absolutno Ljubljana kot glavno mesto, kot najbolj gosto poseljeno območje in nažalost je tukaj iniciranih, odnosno definiranih kar nekaj več stanovanjskih objektov, ki so zelo kritične gradnje. Tako da tukaj absolutno bo treba razmišljati o tem in tu več ni nobena tajna, včasih je bila to tajna, seveda zdaj ni. Imamo pa tudi eno aplikacijo, ki je bila rezultat te raziskovalne naloge, ki se je ponavljala, mislim, da je 4-krat, pomeni, da smo to naredili kar veliko teh referenčnih objektov, da je ta aplikacija, ki je dostopna na Gov.si, Potroh, če vpišejo noter, tisti, ki bo to zanimivo, da noter osnovne podatke, seveda, če jih pozna o stavbi, v kateri prebiva in bo dobil eno tako pavšalno oceno, kako bo ta stavba reagirala, bom tako rekel, na potres različne stopnje, ki bo tam noter lahko izbral. Treba povedati, morda za tiste, ki ne poznajo, mi imamo v Sloveniji od 6. do 8. stopnje potres po evropski lestvici. Ta 8. stopnja je veliko območje od Bovsa, odnosno od Posočja, preko Ljubljane do Posavja. Na njem prebiva čez 1 milijon prebivalcev in to ni zanemarljiv podatek. Na tem območju je celotna Ljubljana, pa še nekatera druga velika mesta. Tako da tukaj noter bo dobil osnoven podatek, kot sem prej rekel, njegove stavbe, tudi če je blok, če pozna seveda, kako je grajen in kdaj je, in bo bil obarvan ga. Pomeni rdečega, oranžnega, rumenega, kar pa seveda pomeni hude poškodbe. To mi je že tolmačenje notrno. Tako da ena taka zanimiva stvar seveda je pa to, ko sem rekel, neka taka ocena čez palec, to pa stroka naredi seveda z nekim stroškom, ki posameznik bi mogel plačati za njegov objekt. To je ZAH pa ZRMK, to so strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo in delajo te ocene. No, upajva, da do potresa ne pride. Ja, enkrat bo prišlo. No. To je dejstvo. Upamo, da čim poznaje, da se mi prilagodimo. Tudi jaz. Za konec, kako spremlja vaše delo, ki je stresno,
tega ne moreva zanikati družina. No, jaz sem že večkrat povedal, da jaz imam vse razumevanje, no, zdaj zadnje čase seveda je tega malo manj, ker je teh obremenitev zmeraj več, ampak dobro, nimam nobenih težav, resnično ne. Žena mi je celo, bom rekel, svetovalka, dobro, otroci so odrasli, tako da niso s tem zdaj trenutno obremenjeni, sta oba v Ljubljani, jaz se pa vozim vsak dan v Ilirsko Bistrico, ampak imam podporo, sem imel vsa leta in tudi razumevanje, tudi na dopustu, jaz brez telefona nisem nikoli, tako da moj dopust je pač tak, kot je, smo se vsi na to navadili in delamo brez kakšnih posebnih stresov oziroma brez kakšnih posebnih problemov. Gospod Srečko, hvala za pogovor. Naj bo sreča na naši strani. Hvala za povabilo. Jaz tudi želim srečo vsem, ki prebivajo ali pa kakor gredo skozi našo prelepo Slovenijo in, kot smo prej rekla, ta potres, ki je grožnja, res grožnja, naj se pojavi čez tisočletja. Hvala lepa vam, da ste bili z nami. S tem smo končali 10. epizodo vladnega podcasta GoSee. Nasvidenje.